Seveda je dejstvo, da je ta investicija ena izmed ključnih v teh naslednjih dveh letih, kar se tiče segmenta predšolske vzgoje. Naj omenim še eno, ki nas tudi v bodočnosti čaka in se seveda zavedamo, to je povečanje kapacitet konkretno v Dramljah, kajti trenutno je v občini Šentjur v ta sistem predšolske vzgoje vključenih natanko 675 otrok v 38 oddelkih. S to investicijo, katerega temeljni kamen bomo položili danes, bomo seveda te kapacitete povečali, hkrati pa bomo poskušali tudi z drugimi mehanizmi še zagotoviti vsem otrokom v tej občini, da bodo lahko udeleženi v sami predšolski vzgoji. Seveda to vleče za sabo ogromna finančna sredstva, in jaz to večkrat tudi povem, da imamo na tem področju, po mojem mnenju, previsoke standarde. Vendar standardi so trenutno takšni, kot so, in mi se moramo seveda truditi, da tem standardom ugodimo. V letu 2011, 1.9. bi naj bilo po trenutnih podatkih v ta sistem vključenih 776 otrok, kar je relativno visoka številka. In glede na to si je treba seveda pri tem poudariti pomen evropskih in državnih sredstev za ta projekt. Mi smo pri tem projektu pridobili konkretno veliko evropskih sredstev, računamo tudi na konkreten delež državnih sredstev, kajti lahko se pohvalimo, da smo na enem izmed preteklih pozivov celo na prvem mestu v tej državi, kaj več o tem ne bi govoril, kajti pritožbeni roki še niso zaključeni, vendar tudi tu računamo, da bomo ostali v samem vrhu. Za nami so Ljubljančani, česar smo seveda zelo veseli. Tako da računam, da bomo z evropskim državnimi sredstvi večino te investicije pokrili. Prav tako pa je treba seveda poudariti, da bomo s tem projektom, govorimo o celoti, seveda prenovili tudi šolsko kuhinjo, ki bo na nek način zadostila potrebam tako šolske, kako tudi predšolske vzgoje. Tega smo seveda veseli, kajti tako na nek način dve muhe rešujemo na en mah. Ne bom pretirano dolgovezil, kar se tiče samih podatkov o investiciji, verjetno jih poznate, tako da gremo počasi na položitev temeljnega kamna. Naj se vsem seveda zahvalim, da ste danes prisotni in naj vas povabim, še posebej gospoda direktorja, ki bo dejansko pod stalnim budnim očesom nadzora gospoda Vrečka, to zadevo speljal, upamo da in verjamemo, da 1.9.2012, ko pa bomo to zadevo tudi svečano odprli. Hvala lepa.